Se pravi, lep dobro dan tudi z moje strani. Sem Jure Vrhovnik in sem vodja podjetniškega inkubatora Univerze v Mariboru, tovarne Podjemov, se pravi prostori, v katerih se nahajate. Zdaj dopoldne ste slišali določene splošne zadeve v zvezi z podjetništvom, kaj je pomembno podjetništvo. Potem je magister Rus predstavil, kaj je bistvo oziroma kako se identificira dobra poslovna ideja. Naslednji logični korak pa je seveda ob izdelavi, bom rekel, tistega prvega prototipa, da se pravi, da pripravite poslovni načrt. Zdaj, čisto tako, če imate kakršnokoli vprašanje, vas kaj zanima, je kaj nelogično, dvignite roko, oziroma ni naravno, da dvignite roko, samo pač vprašate. Mene ne moti, če se vmes sprašuje, oziroma je še zelo dobro došlo, ker potem vem na eni strani, da poslušate koliko toliko, na drugi strani pa, da je pač toliko zanimivo, da vas nekaj dodatno zanima in vam lahko potem seveda, oziroma poskušam odgovoriti konkretno na vaše vprašanje in dileme. Zdaj, jaz bi vprašal, ali je moj predhodnik predstavil, kaj tudi inkubator, ali ga ni predstavil. Da se ne malo ponavljala. Nič ni povedal, kaj je bistvo. Vi ste se prijavili na poletno šolo podjetništva, ker vas očitno pač, ali pa predvidevam, področje podjetništva zanima. Imate mogoče kratkoročne cilje, dolgoročne cilje, možno da imajo kateri od vas že kakšno idejo, ki želijo spraviti v življenju, se pravi v lastnem poslu. In glede na to, da je podjetništvo že tako ali tako samo po sebi tvegana zadeva, se pravi vi v podjetništvu nikoli ne morete tveganje zmanjšati na nič, je seveda bistvenega pomena, da se zavedate, kje lahko pridobite informacije, kje lahko pridobite pomoč, zato da bi vaša poslovna ideja, iz vaše poslovne ideje nastal posel, se pravi ustanovili podjetje in seveda potem tudi z podjetjem uspešno poslovali. Zato obstajamo različne inštitucije, se pravi to so tako imenovane podporne podjetniške inštitucije, ki vam na tej poti lahko pomagajo. Ena izmed takšnih inštitucij smo mi, se pravi, kot je na začetku bilo povedano, mi smo univerzitetni inkubator, se pravi podjetniški inkubator Univerze v Mariboru. In naša naloga, naše poslanstvo, ne nazadnje tudi naš cilj je, vsem tistim, pretežno seveda iz univerzitetne sfere, pri čemer to ni pogoj. Se pravi, tudi če kdo ni študent, pa ima kakšno idejo in bi potreboval pomoč, mi mu pomagamo, seveda ste pa študenti, mladi raziskovalci, profesori, tista osnovna ciljna skupina, kateri dajemo na voljo tako izkušnje, znanje, pomoč, različne programe, kakor tudi, ne na se zadnje, kolikor je za to interes tudi prostor. Zdaj, jaz ne vem, koliko od vas se je šlo malo pogledati po prostorih, se niso tako blazno veliki, da se bi izgubili. Je cirka 500 kvadratnih metrov, če je ta del tisti skupinski del, kjer imamo učilnico in imamo vsejno sobo, je tukaj od spreda garaža. Garaža je namenjena tistim, ki so čisto na začetku, ki imajo neko idejo in bi želeli to izpiliti v poslovne idejo in lahko te prostore tu koristijo, se pravi po navadi med 8 in 16 uro, ker to so radne ure, po dogovori tudi drugače, zato da se dobivajo v skupini in ena se zadnje tudi zato, ker neposredno so tam dve pisarni, kjer se nahajamo mi svetovalci in če so vrata odprta, kar so po navadi odprta, seveda lahko se neposredno takoj vprašajo, če jih kaj zanimajo, če imajo kakšne dileme in pač tisti cikl razvoja poslovne ideje teče hitreje. Za vse ostale, se pravi tiste, ki pa so že ustanovili podjetje, so se tudi seveda prijavili k nam, izpolnjujejo pogoje in imajo pisarno, za tiste pa je dostop 24 ur 7 dni v tednu, se pravi tam ni omejitev, dobijo svoje kartice za vstop, plus bom rekel varnost, se pravi varnostno kodo, s katero mora vstopati, vse res, da se mora držati nekih pravil, se pravi, če se pride izven delovnih ur, enostavno treba poklicati varnost in ta pa ta, bom ne vem tu en dan, dve uri, pol dneva in potem pač stvar normalno teče. Kaj pa je naš, se pravi, tisti prvi koraki, ki vi pridete? Tako vprašal, sicer mislim, da Matej vprašal, pa da je, koliko mi povedal, nimate še poslovnih idej, pa ima slučajno do idejo, poslovno idejo, ki bi želel oživiti v podjetju. Noben. Ok. Glavni, če imate to, pa niste sigurni, ali je ta poslovna ideja dovolj zanimiva, potem vam lahko mi svetujemo, skupaj pregledamo, kaj ste si zamisli in skupaj ugotovimo, ali je dejansko to samo ideja, ali je to poslovna ideja. Ko to ugotovimo, se dogovorimo za naslednje korake, ki vam jih nudimo oziroma ki jih lahko koristite.
Se pravi, naslednji logični korak je seveda, da pričenjate na eni strani to svojo idejo spravljati v obliko nekega izdelka ali storitve in na drugi strani sporedno tudi razvijati oziroma oblikovati poslovni načrt. In to je tisti drugi del, ki bom se potem podrobneje predstavil, se pravi, zakaj je bistvo poslovnega načrta, zakaj ga pišemo. Hkrati pa mi v tem času ugotovimo, ko se pač boljše spoznamo, katera znanja, katera področja vam manjkajo. Se pravi, katere so tiste informacije in se pravi, materijali, ki jih potrebujete, zato da bi lahko uspešno razvijali svoj posel. In na podlagi teh spoznanj vas mi usmerjamo na različna izobraževanja, na različne delavnice, na različne dogodke, ki jih v okviru inkubatora organiziramo. Kakšne so to delavnice? To je recimo tak šola podjetništva kot je to. So specializirane delavnice, kjer se pač koncentriramo recimo samo na trženje, samo na finančni vidik, samo recimo na kadrovski vidik. In so pa to različne dogodke, ki jih organiziramo. Mi smo glavni organizator skupaj z partnerji Startup Slovenija. To je natečaj za najbolj inovativno, najuspešnejše mlado podjetje. Kaj spet v bistvu? Spet pridete za stik z ljudmi, ki so uspešni poslovneži, so bankirji, predstavniki sklada tveganega kapitala, ki vam lahko v nadaljnjih korakih pomagajo, seveda, če jih prepričate. Recimo, en izmed takih primerov je samo en izmed naših podjetij, kjer sta fanta sodelovala na to vrstnem dogodku, nista zmagala, sta pa prepričala komisijo in so potem se dejansko 4 oziroma 5 poslovnih angelov združilo in jih vprašalo, če so zainteresirana eno njihovo poslovno idejo, ki so imeli razvit do konca. Kaj je rezultat? Rezultat je, če ne vem, tisti, ki ste Mariborčani, ki hodite recimo v Polnico na obisk, ki hodite v Europark parkirati, sistem za parkiranje je njihov izdelek. So ga razvili, mi vsi skupaj vidimo tisto, kar nam najbolj odgovarja, rdeča luč, zelena luč, se pravi, je prosto, ni prosto, dejansko pa tu v ozadju kar nekaj znanja in tehnologije, kako spremljati promet in ugotoviti, kako speljati promet, zato da bo v tistih najvišjih špicah najhitreje se vstopalo v garažo in najhitreje izstopalo iz garaža. Se pravi, to je pa tista pamet od zadaj. Se pravi, različni dogodki, kjer vam omogočamo priti na eni strani stik z podjetniki, ki na vas prenašajo neke izkušnje, neko znanje, na drugi strani pa seveda, da se imate vi možnost predstaviti tem podjetnikom in potencijalnim poslovnim partnerjem in jih zainteresirati. Zdaj, čist tak, ne, že bom rekel, sedite tipično po naše, ne, kar pomeni, da v prvih vrstah zelo malo, v zadnjih vrstah se polno. Vse ne rečem, tudi jaz sem bil takšen, ne, stvar je edino ta, ne, če boste se šli podjetnika, ne, morate biti in podjetnico, seveda, ne, morate biti prodorni, kar pomeni, da ne biti tipično naše, se pravi, je neka zabava, tudi na zabavi se dobijo, bom rekel, povezave. Ne? Pa potem stojiš za tistimi dvema, tremi, ki jih že tako tak poznaš, že 10 let in se z njimi pogovarjaš. To je treba seveda biti prodor. In cilj recimo teh naših dogodkov je zbezlat iz posameznikov to, da bo šel od enega do drugega, se spoznal. Znači samo reče, če se vljudi, dobro dan, jaz sem ta pa ta sistem okvarjam, fajn pametno imeti kakšno vizitko, zato da potem mogoče kaj se srečate in naredite posel. Vi morate vedeti, da na koncu, ne glede na to, kaj se nove tehnologije in nove načine komuniciranja, na koncu pol se še vedno naredimo, če naredi človek človeka. In če vas bo nekdo poznal v pozitivnem smislu, da vas je že nekje videl in vas vse delno pozna, da ste seveda lažje prišli do sestanka. In s tem seveda možnosti za sam posel. Se pravi, poleg Startup Slovenije je še mednarodna konferenca Podium, iTime, se pravi, to so vse neki natečaji, neki dogodki, ki omogočajo tistim, ki imajo poslovno idejo, priti v stik z nekom, dobiti informacije in seveda se probati tukaj prebiti. So kakšne vprašanja? Malo zmatranje, pokosilo? Se lahko bi načeloma, če seveda vas ne moti, bi jaz mogoče okno zaprl, pa bi klimo prižgal, ker mislim, da bo hladneje, kot zdaj samo pokoče povedajte. Gospodično oziroma gospe, ker to je ponovadi polično tako izjeden. Ok, samo da jaz poiščem kolinec. Pa bi prosil kolega, če se to prijazni, pa okna se prijazni.
Glavno, recimo, da rečemo, da imate neko poslovno idejo in pri poslovni ideji potem ponavadi tako, da seveda ponavadi smo zarubljeni v to poslovno idejo, pridete do svojih bližnjih, ker po mojih izkušnjih imate samo dve možnosti odgovora. Ne. Ali je vse super, ah in oh, ne, ali pa kaj si nor, da in se rajši najde službo. Ne. Zdaj, ta druga teza, glede na to, kar se dogaja zadnjih pol leta ali pa zadnjo eno leto, ne, ni več tako zanimiva, ker služba najti ni tako lahko, predvsem pa tudi, če jo najdeš, moš imeti srečo, da je dobra služba. Na drugi strani pa podjetništvo, ki seveda tudi ni lahka pot, pa lahko pomeni nek način življenja. Spravi podjetništvo kot tako, seveda ne pomeni samo, da si sam svoj šef, kar je tisto pozitivno, ampak predvsem pomeni to, da je to način življenja vsaj na začetku, ki je po navadi, se pravi tudi privat življenje, podrejeno poslovnemu življenju. Ker enostavno biti kar direktor pa, ali pa direktorca pa imeti fikus pa tajnico oziroma tajnika, to ponavadi ne klapa. Ne. Saj jaz še nisem imel takšnega primera v zadnjih 10 letih. Zato pa da ne bi kar tak skočili v podjetništvo, ne da bi temeljito premislili, kaj to lahko, kakšne posledice lahko to prinese boj, je pa seveda pametno narediti poslovni načrt. Ne zato, da bi, ne vem, bili potem zadovoljni, ker so pač uspeli napisati en mali roman, kar poslovni načrt vsekakor ne sme biti. Ne? Ampak zato, ker si na papirju, oziroma potem, ko se strukturirano spravimo k pripravi poslovnega načrta, seveda razčistimo določene zadeve, ki jih mogoče v glavi, ko smo razmišljali o poslu in smo bili navdušeni, kako bomo hitro uspeli, nismo upoštevali. In poslovni načrt v tej fazi seveda pomeni nek izhodiščni dokument, da ugotovite, ali se vam določena stvar v določenih okoliščinah sploh izplača delati. Podjetništvo, smisel podjetništva, mislim, da vam je tudi dr. Rebernik že na začetku povedal, je ustvarjanje neke razlike, se pravi nekega profita. Jaz verjamem, da če ste se vi odločili za podjetnika, zato da boste zaslužili normalno živeli, ne, verjetno ne boste delali v nedogled, če boste delali minus, pa po nekem čudežu imeli druge vire, s katerimi bi lahko ta minus pokrivali. In ravno zaradi tega je poslovni načrt pomemben, da si vi zelo jasno zastavite finančno konstrukcijo, poleg vseh ostalih vsebin, ki jih bomo tudi predstavili, ali in pod kakšnimi pogoji in koliko bi vi mogli prodati, zato da bi lahko vi od tega vašega posla, izdelkov, storitev lahko živeli. Veliko krat imam primere, sicer hvala Bogu vedno manj, kjer dobim poslovni načrt, prvo leto 50 tisoč evrov čistega dobička, drugo leto je že 550 tisoč evrov. Gledam, ok, po kakvi logiki, ja, tok in tok bom prodal po taki ceni. Ne? Ok, kolega, ali ste pogledali, koliko imate sploh trž možnosti prodaje, se pravi, koliko je trg? Ja, sem pogledal. Ne? Potem pa, ko gremo mi to preverjati, na, pač po dejanskih številkah, po statistiki, kako dalje, ne, se recimo v tem konkretnem primeru ugotovilo, da bi ta mladenič dejansko hotel imeti celoten trg slovenski, ker šlo pač v tem primeru za slovenski trg, samo za sebe in predpostavko, da bi vsak državljan kupil dvakrat na leto njegov izdelek. Pa verjamte mi, da ni bilo realno. Prvič, ker že ima močno konkurenco na trgu, drugič pa 2-mesečni dojenček, pa 90 let star, stari oče ali pa stara mama, teh stvari, ki smo govorili tam, ne uporabljate. In to je tisto, kar je bistvo. Se pravi, vi v poslovnem načrtu morate biti toliko realni in tu vam mi pomagamo pa z izkušnjami, z tem, da se poglobimo vaš poslovni načrt, da boste seveda imeli možnost preživljenja. Sami veste, da na koncu papir vse prenese. Ampak vi boste pa, kako bom rekel, mogli živeti z posledicami vaših odločitev. To, kar mogoče, če se zasledili tale program za samozaposlitev, ki ga ima Slovenija že enih 5-6 let. Ker pač vsak, ki je brezposeln, se zaposli oziroma odpre svojo lastno firmo, dobi zdaj v tem trenutku, mislim, da je 4500 evrov.
To je vse super, lepo in prav. Ampak, kaj se dogaja zdaj in že zelo konkretno, da seveda, ko se ustanavljajo podjetja, se večinoma ustanavljajo podjetja SP. Zato, ker ne rabite ustanovnega kapitala in je to v enem dnevu stvar registrirana. Problem SP-ja je pa ta, da potegne v primeru propada tudi vso osebno lastnino seboj. Se pravi, vi, če imate SP, naredite dolgove, jih ne morete poplačati, bo v naslednjih trenutku seveda se davkarija in vaši upniki sedli na vašo privatno premoženje. In zaradi tega, to smo sicer mi zelo dobro delamo v Zavodu za zaposlovanje, ampak smo tudi jim dali jasno vede, da na ta način to ni pametni pristop. Sicer so uverili, da imajo, se pravi, da moraš idejo zdaj predstaviti, pa nek krat poslovni načrt, ne, ampak gre, odkrito nam povedano, ne, po moji presoji gre bolj za manjšanje števila brezposelnih, kot to, da bi realno se gledalo, ali ima neka ideja možnost uspeha ali ni. No in kaj hočem povedati, poslovni načrt je tisti, ki vam mora biti tisto prvo izhodišče, ali bo stvar imela sploh možnosti uspeha ali ne. Dela mi dela? Ja. Zdaj pa, predtem gremo v vsebino poslovnega načrta, ne, so neka izhodišča, neki kriteriji, ki jih moramo poštevati, ker drugače ni logike. Ne. Prvo kot prvo, poslovni načrt mora biti objektiv. Na koncu, če ste vi podjetnik, tudi če ste napisali tam, ne vem, strašne milijone in ne vem kakšen profit in tako dalje, in ni realno, boste vi tisti, ki boste potem mogli te stvari razreševati, oziroma boste vi še najbolj razočarani, ker vam ne bo uspelo. Prvo bistvo poslovnega načrta je, da mora biti objektiv. Še ena stvar, ne, veliko krat tudi pridejo k nam, ja, pa mi napišite poslovni načrt. Ne. Mi ne pišemo poslovnih načrtov za druge iz večjih razlogov. Prvi razlog je, ker ne verjamemo ta način dela. Drugi razlog je predvsem ta, da mi lahko imamo, smo večinoma ekonomisti, poslovna znanja, nosilec ideja ima pa tisto znanje o sami ideji, ima strategijo, kako bo stvar videl naprej. Ne. In tretje, mi tudi ne moramo videti v glavo posameznika ali skupine, kakšne sposobnosti v smislu organizacije, v smislu financ imajo glede, se pravi, samega zagona podjetja. Se pravi, samo v skupaj, tako da mi pomagamo pripraviti poslovni načrt, menimo, da je lahko potem stvar uspešna. Kar pomeni, da smo imeli že tudi primere, kjer smo vsaki dan, je bila manjša skupina, trije kolegi so bili, študentje, kjer so bili, mislim, da skoraj mesec dni ali pa celo malo več, vsaki dan tukaj. 3-4 ure so pisali in vsaki dan so bili najmanj 5-krat pri meni ali pa pri mojih kolegih v pisarni, nas to zanima, nas ono zanima. In se jim pač svetuje, kaj hočem povedati. Tudi, če bote cel dan pri nas, ni problema, ampak vi morate biti nosilec oziroma nosilka izdelave tega poslovnega načrta. Maste sicer firme, ki vam ponudijo izdelavo poslovnega načrta, pa imate to od 500 evrov do 5000 evrov. S tem, da jaz moram reči, da v 10 letih, če sem dobil 2 poslovna načrta, ki sta bila res dobro narejena, od zunanjih, v določenih se je pa še to dogajalo, da niso v dokumentu vse posod zamenjali ime firme, ko so štancali poslovni načrt. Pa jaz nisem neki biser, ampak mislim, da je okaz, se pravi, replace all, ne? Pa je pač ime ene firme z drugo zamenjali, ne? Pa še to se niso potrudili. Tako da, če se že tudi za to odločite, kar ne priporočam, potem vse izberte dobro. Glavnem, drugo, koliko tu vas je iz tehnične faksa oziroma iz tehnične stroke? To je zdaj posebej za vas. Poslovni načrt mora biti razumljiv tudi za netehnike. Poslovni načrt ni specifikacija, če zdaj gledam, ne vem, da najbolj plastično predstavim, motorja, kjer bote do zadnjega šraufa po štajarsko oziroma po domače povedano, ne vem, kak se not napisali. To ni bistvo poslovnega načrta. Iz večjih razlogov. Prvič, ker poslovni načrt je namenjen več ali manj poslovni javnosti. Se pravi, bankam, vam seveda v izhodišču bankam, potencijalnim poslovnim partnerjem, potencijalnim investitorjem. Mene osebno, če bi gledali mi strani investitorja, mene ne zanima do potankosti, kako stvar deluje. Mene samo zanima, da stvar deluje dobro, pa da deluje sigurno, se pravi, da ni nekih kvarov in motenj in tako dalje. In
Druga stvar, ki je nevarna, če preveč specificirate stvar v poslovnem načrtu, je to, da nekomu, če slučajno prije ta dokument v roke osebi, ki mu ni, naj ne bi prišel, mu vi enostavno podarite specifikacijo, kako je treba stvar narediti. In zaradi tega nevarno. Se pravi, vi v poslovnem načrtu predstavite glavne odlike, glavne funkcije nekega izdelka ali storitve, se nakažete, na kak način deluje, ampak ne greste v podrobnosti. Prvič, ker je nevarno, drugič pa, ker še vedno je tako, da ljudi, ki berejo, ne, če nekaj ne razumejo ali pa ne razumemo, prej gledaš na stvar negativno kot pozitivno. Ker ti da neko dodatno breme, da moraš nekaj pogledati, iskati, nekoga prositi, vprašati, kaj pa za to pomeni. Zato, zaradi vaše lastne varnosti in zaradi večjega uspeha pri potencijalnih poslovnih partnerjih, vedno dajte to upoštevati. Tretja stvar, ki bi rad podaril. Smo zelo veseli, da če pogledamo, vse rečem, 10 let nazaj, kjer so bile zelo, zelo ločene skupine, se pravi, ali smo imeli študente ali pa tiste, ki so bili nosilci poslovnih idej iz tehničnih faksov, ali pa iz ekonomskih faksov, ali pa recimo iz tretjega faksa. Ni bilo pa mešanih skupin. Tega je bilo zelo malo. Tega je vedno več in to je zelo dobro. Se pravi, da imamo multidisciplinarne skupine. Kar je pa pomembno, ali ste multidisciplinarna skupina, ali ste znotraj enega, kako bi rekel, foha oziroma ene strgovnega področja, nikoli nobeden ne piše, ali pa da bi dve osebi pisali enako. Uporaba besed, stila, rdeče niti. Kaj se je dogajalo? Super ideja, super skupina, zelo simpatični fantje, nažalost so bili sami fanti, samo pri nas jih je tako večinoma, ampak ok. So je vsak pisal eno poglavje. Jaz sem rabo, mislim, da sem dva ali trikrat prečital, da sem ugotovil, da fanti se niso, oni so dejansko samo poglavja skup zložili, nobeden niti enkrat ni skozi pogledal. Jaz sem občutek, da čitam, mislim, da pet ali šest različnih poslovnih načrtov. Ker so se uporabljali različne besede za isto stvar, ker ni bilo logične povezave, kaj hočem povedati. Tudi, če vas več dela, kar je dobro, na koncu mora biti ena oseba, ki cel poslovni načrt naredi v eni rdeči niti. Da bo logičen, da se ne bo pa ponavljali stvari in da bo imelo rep in glavo. Ker če se tega ne naredi, je lahko stvar super, ampak ko bo nekdo to čital, mu ne bo jasno, zakaj gre in bo seveda stvar izvodenela. Dober poslovni načrt se oblikuje seveda za svojo jasnostjo. Kaj je to mišljeno? Ne? Poslovni načrti niso magisterske naloge, doktorske naloge, niso raziskovalni članki. Poslovni načrti so dokumenti, ki zelo logično, jasno opisujejo, kako neko poslovno idejo spraviti na trg in od te ideje živeti. Se pravi, ne komplicirati zato, da komplicirate, ampak napisati stvar logično in jasno. To pač, če malo primerjam, kar se zahteva na fakultetah, prirano pri teh dokumentih, ki sem jih preomenil, pa kaj je poslovni načrt, to ni vedno, oziroma to je kvečim, so si bolj narazen, kot pa bi bili si podobni, en in drug dokument. Pri poslovnem načrtu tudi načeloma, oziroma jaz še nisem opazil, da bi kdo odzadej literaturo in viri tak specificiral, pa citiral in ne vem, kaj vse je, kar je potrebno pri ovnih navah. Tako da vidite, to je lažno. Dober poslovni načrt je lepo oblikovan izdelek. Sigurno drži teza, da oblika ne sme prevladati vsebini. To drži. Ne morate pa oddati poslovnega načrta, ki je, poleg tega, da je nepregleden, se pravi, to je vezano tudi na jasnost, ne, ki je neurejen, ki po možnosti še imate različne fonte v enem besedilu, to enostavno ne gre. Pa nismo v prvem razredu, kjer jih učijo, da morajo lepo pisati, pa rok, pa tako dalje, oziroma v tretjem razredu, v prvem razredu še ne piše zdaj, ampak gre za to, da kdorkoli bo čital, bo poleg tistega prvega vtisa, ki je vas videl, bo prvi ali pa drugi vtis poslovni očrt, ki mu boste ga dali. In če to ne urejeno, boste brez veze izgubljali pozitivno konotacijo, ki bi recimo ta oseba imela do vas in do vaše poslovne ideje, zatem, da pač stvar bo enostavno grda ali pa ne urejeno, če tak smem reči. In še nekaj, kar je važno za poslovni načrt. Poslovni načrt živi. Poslovni načrt je res, da se enkrat napiše,
ampak poslovni načrt je recimo pred štartom podjetja ali pa ob štartu podjetja. V naslednjih letih mogoče več, oziroma se ne govori o poslovnih načrtih, ampak se govori o različnih strategijah. Ali je to strategija razvoja, ali je to strategija internacionalizacije, ali je to 3-letna strategija, 5-letna strategija. Ta dokument je seveda nekaj, kar se mora spreminjati glede na okoliščine. Zdaj pa pride tisto, kar me boste malo čudno pogledali. Se upam iti staviti, glede na statistiko, ki jo poznam, ne, da ko boste vi pripravili poslovni načrt, in kaj se bo potem dejansko dogajalo, ko boste štartali posel, ne, če boste zadeli zadevo z 75% točnostjo, ste as. Trg je trg, ampak vi morate imeti neko izhodišče. In to boste tudi potem videli, ko šel skozi strukturo poslovnega načrta, kaj je mišljeno. Na kak način pristopiti, zato da lahko vi realno ocenite, koliko imate potencialnih kupcev, da vi lahko realno ocenite, koliko lahko vi zaslužite za recimo eni kosom izdelka, ki ga prodate in koliko bi mogli zaslužiti, zato da pokrijete vse stroške. Vladim, poslovni načrt živi in vam je sploh na začetku vodilo, ko štartate posel. Pri poslovnem načrtu je tudi zelo važno, ko stopite na trg. Ne, in je, če to premica, ko gre poslovni načrt, ne, boste ponavadi tu od spoda, ne, se pravi, da ne bo šlo tako, ste načrtovali, ne, če ste imeli pa srečo, pa ste res dobro se pripravili, pa mogoče še celo načrt, se pravi, da bo šlo boljše, kot ste načrtovali. Zakaj je to pomembno? Pomembno je, ker vi morate vedno spremljati, zakaj je prišlo do odstopa. Kaj so tiste okoliščine, kaj so vzroki, da je prišlo ali v plus ali v minus do odstopa. Se pravi, da če bo šlo v minus, da boste probali seveda to krivuljo čim prej obrniti v tisto smer, ki je zaželjena smer, se pravi pozitivnega poslovanja. Če pa šlo v plus, pa treba pogledati, kaj so bile tiste okoliščine, zato da bi lahko te okoliščine še bolj izkoristili. Se pravi, da ne bi samo po sreči boljše poslovanje, ampak bi dejansko še potem še dodatno imeli večji zgon, oziroma spon pri poslovnem načrtu. So zdaj kakšno vprašanje? Ne, res zanima, kako boste vi do 7 zvečer zdržali. Glavni, zdaj pa, ups, sem malo premaklila. Dobro, zdaj se bo videl. Glavni, poslovni načrt ima neko klasično strukturo. Podlag za poslovnih načrtov je malo more. Načeloma uporabljate, katero vam odgovarja, pri čemer seveda treba potrebno pogledati, ali so vsa poglavja, tista ključna poglavja v tisti strukturi predstavljena, ker samo tako bo poslovni načrt celovit. Koliko menite recimo, da en poprečen poslovni načrt, ki ravno ni odpiranje frizerskega salona, pa ki ravno ni jedrska energija, koliko je neki poprečen poslovni načrt menite, da bi naj imel obseg? Ugibajte, koliko? Tu imam 60, dalje? 20, 30, tu 30. Ne, samo. Ha? Samo 3? V Ameriki, ja, mogoče pri nas, bi vas bančniki še skozi vrata ne spustili, če bi že. Dejansko je nekaj, če gledamo popreček, ne, je med 30 in 40. Vse, kar je več, je balast. Tudi, če imate vi kakšne vzorce, če imate vi kakšne tudi zaradi mene tehnične risbe, skice, ne, vse se lahko daje, ampak to se najda med prilogo, ne med tisti aktivni del poslovnega načrta. Za primer, mi, ko imamo ta natečaj Startup Slovenija, letos smo imeli, koliko je bilo, 124 prijav. Se pravi, 124 poslovnih načrta. Če bi vsak poslovni načrt imel, vi ste rekli 60, tu nekje je bilo 60 strani do 80 strani, pa hvala Bogu, nismo vsi vse gledali, ampak smo imeli skupine koliko nas je bilo, po 9 ocenjevalcev in smo imeli po 16 poslovnih načrtov. Če ti hočeš dobro poslovni načrt prečitati, pa seveda se poglobiti, pa ugotoviti, ali je nekdo tisto, kar je napisal, da je realno, kar pomeni, da treba iti malo na splet, malo koga poklicati, ne? To za en poslovni načrt od 30 strani
se porabi recimo dan pa pol. Če je bilo to 60 strani, verjamte mi, da noben od nas teh ocenjevalcev ne bi bil vesel. Ker to pomeni seveda toliko več napora, toliko več dela, toliko več časa. Spravi, ključno je, da ste tam v rangu 30 strani, 30 do 40, ampak je pa res, tako kot sem rekel, če bo nekdo se loto neke visokotehnološke poslovne ideje, je ena zgodba, kot pa če se bo loto ideje, ki mogoče ni toliko tehnološka, ampak je še vedno lahko zelo dobra poslovna ideja. Tako da ne bi bolj nekdo prišel, jaz pa odpiram, ne vem to pa to, pa vi ste rekli, da mora biti 40 strani, jaz pa imam 15 strani napisano, pa ne več kaj ne več pišem. In seveda gleda treba na vsebino. Glavnem, se pravi, če smo rekli, da je tam okoli 30 do 40 strani, je kot prva točka povzetek. Kaj menite, kaj je bistvo pri povzetku? Kdaj se ga piše? Kdaj se ga piše? Ja. Veste, koliko poslovnih načrtov dobim, ki še niso zaključeni, ker pač lahko po glavih se mi stvari dajo in se pač sproti pogleda in dopolnjuje. 90% jih še vedno povzetek na začetku napiše. Ne gre. Ker če se resno pripravi poslovni načrt, ko ga daste vi vse to skozi in se seveda temeljito spravite k temu, potem verjamte mi, da ni šanse, da bi vi povzetek napisali enako, kot bi napisali, se pravi na začetku, kot bi napisali enako, kot je na koncu. Se pravi, povzetek se piše na koncu. Bistvo povzetka je, prvo ko prvo, da ni daljši kot stran pa pol. Že to je zgorna veja. V povzetku treba napisati, kaj ponujete, kaj je tisti vaš izdelek, kateri so tiste lastnosti, tiste funkcije izdelka, ki bojo uporabnikom prinesli neko boniteto, se pravi, da bojo uporabniki imeli, da bojo nekaj lažje delali, da bojo si nekaj olajšali, da nekaj rabijo. Se pravi, to je bistvo. Vi morate predstaviti, kaj ta vaš izdelek je. Ampak ne pod specifikacijo, ampak potem, kaj nudi. To je prva stvar. Druga stvar, da predstavite, kakšni so vaši cilji. Kaj želite doseči, kam želite priti. In na kak način bote to? In tretja stvar, ki jo definitivno ne smete pozabiti, je, da predstavite ekipo posameznika ali ekipo, pač odvisno v kakšni povezavi ste, ki stoji za tem. Zato, da lahko vsak, ki čita vaš poslovni načrt, zelo jasno ve, zakaj naj bi nekdo vaš izdelek kupil, zapravo, kaj so tiste glavne funkcije, kaj želite doseči z vašim podjetjem oziroma vašim izdelkim storitvami in kdo ste, se pravi, ali ste vi to sploh sposobni narediti. Ker če bi jaz napisal, da bom naredil avto na vodo, pa napišem od spoda, da sem ekonomist sicer za 15 let delovnih izkušnji, ampak nič na tem področju, ampak pač na podjetništvo, potem bo seveda vsak vedel, glej, fant sanja, čist brez veze. In zaradi tega morajo biti zelo dobro in kompletirano, se pravi, predstavljeno tudi ekipa. Pol pa pridemo do panoge podjetja oziroma njegove izdelke in storitve. Zdaj, tu vedno vprašam, ne, kaj menite, katere so tiste panoge, v katero zdaj ne bi bilo pametno vstopati. Glede na situacijo, tako vse, ampak ok, rečemo, da damo ekstreme. Mislite? Pa vedo, zakaj ne. Vsi te veliki sistemi so bankrotirali. Te manjše skupine, se pravi, tiste skupine, ki imajo tam do 15-20 zaposlenih, ki niso bile vezane na te velike, ki jim seveda niso plačali in so zdaj isto v stečaju kot tiste te velike, ne, imajo toliko dela, da enostavno ne dobiš poštenega gradbinca, da ti bi hitro prišli iz lastnih izkušenj. Ker pač sedaj gradim hišo. Panoga, če bi meni kdo rekel pred enim letom, jaz sem pa šel gradbeništvo, bom odprl svojo firmo, rekel pa kaj si malo pametno. Ne, v tem trenutku zaradi tega tisti se rečem, ki niso bili vezani na te velike, da so delali kakje te velike zgradbe, ki jih imamo vse tu okoli, ne, so dovolj zdravi bili, predvsem, da niso investirali, se pravi, da se niso zadrževali s krediti, ampak da so z lastno akumulacijo sedaj zelo dobro vozili. Vam povem primer, da so
podjetje, ki je, pač tam smo v enem delu, smo mogli investitorji, 10 nas je bilo oziroma 11, cesto narediti, ker seveda občina je bankrot in so rekli, če hočete imeti cesto, se jo naredite. Ne? Ekipo, katero smo izbrali, so mi imajo kapacitete, svoje kapacitete razprodane do naslednjega septembra. Pa dela je petek in svetek. Ampak sta bili fanti, so bili pametni, so v poslu sicer že tudi kar nekaj časa, mislim, da enih 8-9 let. Vse, kar so se širili tako, da so en kamion kupili, pa drugi kamion, pa en bager, pa drugi bager in niso bili zadolženi. Prišla je kriza, veliki so padli, oni uspešno dalje poslujejo. In se pač zdaj glede na to, da je konkurenca te velikih jih ni, so enostavno seveda zelo zaželeni in zelo pričakujejo lahko zelo dobre rezultate. Ista zgodba je za tekstilom. Tudi zgodba, kjer, če pogledamo Muro, sicer pred 4-5 leti propadla, ne, ampak kdo bi šel v tekstil? Res je, da je večinama podjetij v tekstilu, tisti, ki delajo v Sloveniji, jim gre zelo slabo. Na drugi strani je podjetje v Kranju, ki pa delajo specialno, se pravi specialni tekstil, ne zdaj obleke, ampak prav tekstil kot tak, industrijski tekstil, kjer delajo v treh smenah. In to že 5-6-7 let. Kaj je bistvo? Bistvo je, da preden vi stopite v neko panogo, seveda pogledate, kaj se s panogo dogaja. Če je panoga generalno v slabem stanju, bo vaša ideja mogla biti res še toliko bolj revolucionarna oziroma inovativna, zato da bi lahko bili uspešni. Je pa treba vedeti, da če dam prispodobo, pa Bog ne da se bi še kdaj to zgodilo v vojni, se da največ zaslužiti. Sicer ni moralno, ampak ker so izredne razmere, dajo izredne možnosti. Pa vse, če pustimo moralno, da me ne bo kdo citiral, da sem v vojno povečeval, Bog ne da, ampak in isto je, če v neki panogi vse vrsulo, je sicer zelo nevarno in moraš iti zelo dobro pripravljeni v neko panogo, ampak so pa seveda toliko večje možnosti. In ključno je, tam, kjer so pač panoge, ni čisto v prastu, pa ni v pacu, je, da pogledate, kaj delajo glavni igravci, kako poslujejo. In zelo hitro boste videli, da neka poprečna panoga ima tako, da ima, če procentualno gledaš, recimo 10% podjetij gre zelo dobro, eni se preživljajo, recimo enih 30-40% pa vedno tisti, ki so pod črto, se pravi, da niso pozitivni. Ne? Kaj treba narediti? Kaj menite, kaj potem pametno narediti, če se odločite, da greste v to panogo? Enostavno pogledati, na kak način in kaj delajo tisti, ki jim gre dobro, pa probati en del tistega seveda tudi za sebe uporabiti, predvsem pa pogledati tistim, kaj dela, ki gre slabo, kaj delajo, na kak način delajo, zato da ja ne bi delali istih napak. Ker potem seveda je velika vrednost, da vam bo šlo enako slabo kot njim. Prej, ključno je, seveda, da vi pogledate, kako deluje panoga in pa seveda, kaj se v tej panogi dogaja. Se pravi, kaj se ponuja, kdo ponuja, na kak način ponuja. Vi boste mogli v poslovnem načrtu identificirati, recimo, to, kar sta te dve seveda povezani, ne? Te dve točke oziroma po glavi. Kaj je na trgu, se pravi, kaj bo vaš izdelek oziroma storitev nadomestoval? Potem sicer dobim v poslovnem načrtu, ko imaš opis konkurence, ne, kar spada tudi v ta del, konkurence ni. Konkurenca je vedno. Ni ene stvari na svetu, ki ne bi imela konkurenco. Mogoče se lahko zgodi, da ni direktne konkurence, kar pomeni, da če nekdo ponuja, karikiram, da bi bila samo Jana, ne, pa bi rekel, ok, znam pa je še svoje vodo delo. Pa po drugi strani, Jana je brezalkoholno pijača. In seveda, kaj je bistvo brezalkoholne pijače oziroma pijače nasploh, da kadar smo ženi, seveda to s tem željo premagamo. Na drugi strani pa posredna konkurenca so pa sigurno vsi sokovi, naravni sokovi, gazirani sokovi, ne na se zadnje, potem če pogledal druge kolene, tudi pivo in tako dalje. Spravi, konkurenca je vedno. In seveda treba to konkurenco identificirati ne samo, ja, obstajajo, glavni igravci, jih mogoče izbrati, seveda je odvisno, kaj se spuščate oziroma na katero področje, 3, 4, 5,
Enostavno, to je prednost, njihova slabost. In seveda to potem upoštevati v svojem vlastnem poslu. Potem pa pridemo do naslednje točke, tržne raziskave in analize trga. To je pa spet še ena cvetka, ki bi jo pač vam povedal za to, oziroma vam položil na srce, da se ne bi, da ne bi isto uporabljali, komu boste prodali vsem. Če vse prodajate, ne prodajate nobeno. Enostavnega razloga, ker nas tu sedi koliko 20 not, pa če pogledam vas, ste vsi približno starostno gledamo enaki, pa verjamte mi, da je že pri vas razlika, kdo na kaj pali, po domače povedano. Koga kaj zanima, kdo ima kakšne potrebe, kaj išče. Kar pomeni, da vi morate, ko greste na trg, zelo dobro raziskati, kdo vam bo primarna ciljna skupina. Sicer ni domač primer, vam ga povedal. Če pogledate, recimo Coca-Cola pa McDonald's. Dokazali so za raziskavo, da če v naslednjih 5 letih ne bi nič dali v oglaševanje, bi še vedno bili te dve znamki med tremi najbolj prepoznanimi znamkami na svetu. Zdaj pa, če se spomnite njihovih reklam, enih in drugih, so vedno iste? So ali niso? Niso. Kaj je? Enkrat vidite mlado družino z otroci, enkrat vidite najstnike, enkrat vidite študente, drugič vidite babico pa dedeka, kako pijete Coca-Cola. Zakaj? Ker se tudi oni zavedajo, da se mora za reklamo vsak identificirati. Moramo biti blizu. Posameznik se pa identificira z reklamo oziroma mu je privlačna, kadar sebe vidi v njej, ki vidi neko povezavo. In zaradi tega ne gledam, to so tak veliki in tako prepoznavni, še vedno segmentira lepo. In pač v odvisno v katerih časovnih obdobjih vrtijo eno in drugo. In McDonald's dela isto. Kaj želim povedati? Da, sicer ne verjamem, da boste že v izhodišču tako finančno zmožni oziroma vaše podjetje, da bi lahko se šli tako reklamirani, kot se oni grejo, se pravi, boste si vi mogli izbrati neko ciljno skupino. In seveda, glede na izdelek, glede na storitev, ki jo imate, poiskati isto ciljno skupino, ki vam na eni strani je najbližja, se pravi, moramo kontra povedati, da ste vi najbližji njim, na drugi strani pa, da je dovolj. Ker, če vi sicer identificirate ciljno skupino, zdaj sem težko spomnil nekaj primera, kjer je sicer ena na ena za njih pisan vaš izdelek, ugotovite pa na celem trgu, da je te skupine premalo za to, da bi lahko vi od te ciljne skupine živeli, bo se seveda mogli izbrati neko dodatno ciljno skupino ali pa si preusmeriti v vašem izhodišču. In ciljna skupina je pa, ko smo pri zapravo ta povezava, ne, vi točno veste, če ostanemo v Sloveniji. V Sloveniji vi lahko dobite statistične podatke, točno, ne vem, ženske v obdobju med 16 in 35, se točno ve, koliko jih je. In če imate vi izdelek, ki je primeren za to ciljno skupino, imate vi izhodišče, na katerem lahko računate, da je približno realno, koliko bi lahko vi prodali. Ker če pa vi ne veste točno, katero ciljno skupino bi izbrali, in vi ne analizirate trga, kaj že obstaja in za kakšno ceno, se vam kaj lahko zgodi, ne? Ali boste prišli na trg, pa boste dali takšno ceno vašega izdelka, da je noben ne bo kupil. Kar je pa enako hudo, čeprav malo smešno, je pa, če daste prenizko ceno. Ker ljudje še vedno, če gre, dobro, če ne govorim za o nekih čigumih pa takih zadevah, ampak pač o nekaj recimo tudi ože obleke, pa kakšne druge takšni predmeti, ne? Če je nekaj drastično cenejše, kot obstoječi izdelki na trgu, se avtomatično ali pa podzavestno pomisli, aha, tu pa mora biti nekaj narobe, zakaj pa to stane 50 evrov, če pa ista stvar ali pa slična stvar stane 120 evrov. To je prvi problem, ki se vam lahko zgodi. Drugi problem pa je, da zakaj bi, razen če nimate cilja, ne vem, penetracije trga v 6 mestih, zakaj bi to nižjo ceno imeli in si s tem seveda manjšali razliko, ki jo vi ustvarjate. Ker vi se morate vedno zavedati,
da potem, ko pridemo do trženja, pa recimo do finančnega dela, je, kar vam tudi povedal, recimo pri teh kritičnih tveganjih problemi, ne, vi morate imeti pripravljene scenarije, kaj se pa zgodi, vi pridete na trg za izdelkom, ki ga tržite po 100 enot, pa konkurenca reče tako, zdaj pa vas hoče s trga spraviti, zdaj pa to spustil na 80 enot. To je 20%. Pri 20% ljudje seveda bojo kolebali, kaj bi vzel. Vi morate imeti pripravljeno strategijo, kaj bote v takem trenutku naredili. Ker če nimate, zgubljate čas, če zgubljate čas, se lahko zelo hitro zgodi, da seveda ste prepozni. Glavno, če se vrne nazaj, če vi zdaj veste, kdo je vaša ciljna skupina, pa veste, kateri so konkurenti, pa kaj ponujajo, seveda vi lahko pripravite načrt trženja. Če vi ne identificirate to, kar sem prej rekel, kako boste pripravili načrt trženja. Če ne veste, komu boste prodajali, potem ne veste, na kak način boste prodajali. Zdaj pa prijemo do načrta trženja, pri čemer je seveda treba upoštevati, kako bi rekel, pričakovanja, potrebe tiste ciljne skupine, v kateri želite prodajati. Imamo sicer določene specifične ciljne skupine, se pravi tisti, ki so uporabniki, pa niso kupci. Katera skupina mislite, da je to najbolj prepoznavna? Se pravi, da nekdo kupi, drugi pa uporablja. Točno. Otroci pa starši. In seveda tu potrebna pač poseben pristop. Se pravi, vi ne morate samo otrok prepričati, ker morate tudi starše in seveda tudi obratno. Ker če te vi samo starše prepričali, ko so tako mali, bo še šlo, ko so tako veliki, pa večji, lahko mama ati kupita, pa če ne bo všeč, če ne bo pač tisto, kar se nekdo pričakuje, bo pač tam ležalo. In za tega je recimo treba pri načrtu trženja, pri tej specifični tem specifičnim primerom, seveda to upoštevati. Kam boste šli, če boste želeli prodajati, oziroma katere kanali bi uporabljali, če bi želeli prodajati, ne vem, 6-letnikom. Pa se ni važno kaj, pač 6-letnikom. Kje bi tržili? Dajte, malo misli. Pred vrci. Prišoli, nekje na... To je načeloma sicer zelo dobra ideja, sem pri našem žalost prepovedal. Ne smetam. Točno, točno. Tam, kjer se otroci, ki gledajo, kjer se zadržujejo. Kina, razne matineje, komaja, risanke pa to, so potem razne, tudi trgovski centri pred recimo temi, kjer se igrajo otroci, risanke ste omenili, razne otroške revije, pričem pri otroških revijah je pri nas opet zelo strogo in je zelo malo dopustnega oglaševanja v teh otroških revijah. Kar je že malo, jaz sem za to, da se ščiti, pa da so neka pravila, ne, ampak zdaj že malo šlo v tisto drugo stran, ko se nič več ne bi smelo, ne, zato ker pač pravzaprav ne vem zakaj, ampak. Glavni načrt trženja pri otrocih je vsekakor to, da boste najprej otroke lepo prepričali, da oni to morajo imeti, potem pa seveda še tudi starši. In koliko je zdaj do Božiča, koliko dva meseca, ne, ja, oktober, novembra, tri meseca, ne. Gledajte samo malo, koliko se bo čez, po moja čez 14 dni se bo že začelo, koliko se bo povečalo oglaševanje v vseh medijih, raznih igrač in vseh ostalih stvari, ki tu za nas padajo. Verjamte mi, da samo v tistih paketih, ki imajo v risanke, v soboto pa nedeljo, se čas risank ali pa tega bloka poveča za več kot za 40%, pa ni ena risanka zdravna. Vse ostalo so pač igrače in razne možnosti, kako rešiti problem Božička, Dedka Mraza, kakorkoli poreznojo. In to seveda treba vedeti. Na drugi strani, če izberete ciljno skupino, recimo za kakve dražje ure, ne, je to predvidoma, dražje ure bojo kupovali kdo, se pravi zaposlen, relativno z boljšimi prihodki, višjimi prihodki, na bolj odgovornih mestih, moški in ženske, ne. In zdaj, če bi rekli za tiskane medije, pa bi rekli recimo za televizijo, kdaj bi plasirali, se pravi, ta recimo reklama. Kdaj menite, da je bil pravi čas za to, da bi ta ciljna skupina sedela za televizijo in bi seveda temu primerno to videla? Dnevniki, odmevi, ne, se pravi, in to je važno. Zakaj je važno? Tisto, kar smo prej rekli v tretji točki, da treba identificirati ciljno skupino, zato ker potem boste vedeli vredno tržni načrt narediti.
Ko drugače lahko vi porabite desetine evrov, oziroma desetine tisoče evrov, 10 tisoč evrov, pa rezultatov ne bo. Zato ker enostavno, boste sicer gledali, wow, na televiziji bi moj glas ali pa kjerkoli že, ampak tista skupina, kateri ste pa to namenili, pa takrat ne bo to videli. Zato je ključno. Vse pa da, obstaja kar različnih kanalov, ki niso tako dragi kot je televizija ali pa tudi tiskani mediji, ker se da sedaj sploh z temi novimi možnosti komunikacij to pridama izkoriščati. In tudi se, pustimo dobro tiste grače pa razni čevli pa tako dalje, ne, se to že zelo dosti seli tudi na druga področja samooglaševanja. Zdaj naslednji korak, ki je že, pa bo še bolje, da nas bojo vsaki 3-4 minute bušli na pač mogo tele, ne, vzimo, pardon, da se bojo aparati. Glavnim, če tega pa tega ne naredite, bo zelo težko, zaradi tega, ker bistvo ni samo dober izdelek, bistvo je, da ljudje vejo za ta izdelek in ga kupijo. Če vi proizvedete, pa ne prodate, isto kot niste naredili nič. To moram reči, kar se je že dosti spremenilo, če se spomnim prvih delavnic, ki smo imeli za študente tehničnih fakultet, pa smo prišli do tega področja trženja, ne, ki ravno na teh fakultetah, koliko jaz vem, se ne poučuje. Ne. Ja, pa jaz ko naredim izdelek, ko damo trg in je to to. Ja, ni to to, nažalost ne. Pač je treba razmišljati, kako se bo plasiral in kam se bo plasiral. Ok, se pravi, načrt trženja. Naslednji korak je so človeški viri in organizacije. Na začetku sicer to ni tako problematično, zaradi tega, ker na začetku smo podali sami. Ne? Kar pomeni, da si čistilka, direktor, direktorca, prevoznik, kar koli žele. Pa zelo hitro pride do tega, da se začnejo število zaposlenih, seveda če je ideja in same zvedba dobra, širiti. Jaz sem bil v dveh podjetjih, se pravi, ena je bila banka, ena je bila telekomunikacijsko podjetje, kjer sta obe dve inštituciji zrasli v roku 5-6 let, ena iz 17 na 200, druga pa iz 3 na 55-60. Kaj je bil? Ena in druga sta imeli isti problem. Hitro so se razvijali, poslovni uspehi so bili, ni pa bilo izgrajene strukture, notranje strukture zaposlenih. In kaj se dogaja? Ko ste trije, ko ste štirje, se vsedete, se zmenite, gremo delati. Super. Ko vas je 10, to še tudi gre, ampak že teže. Čim vas je pa 15, 20 ali pa več. In ne govorimo ravno o tem, da sta dva v management, ostalih 10 pa dela cigle. Ne? Se pravi, pač neke manuelno delo, kjer se pove, kako se naj dela in se to dela. Ne? Pa govorimo o neke miselni delo, ne? Pa to enostavno ne gre. Prvič, ker je pretok informacij preslab. Drugič, da vam, ker vam začne lahko en sam kvari celo ekipo. Kaj je to mišljeno? Ne? To tudi pri nas smo imeli v obeh primerih. Vse smo bili vsi entuzijasti, si delal. Pol si pa gotovil, da pač ena oseba vedno gre prej, vedno prej kasneje, nikoli ne naredi tisto, kar je bilo dogovorjeno, zgodilo se mu pa ni nič. Nekaj časa še delaš, pa se pa tudi rečeš, čakaj malo, ne. Zdaj pa, zakaj bi jaz bil idiot, ne? In to se vam lahko kot lastniku podjetja zgodi. Se pravi, vi morate paziti, da si lepo nastavite strukturo, kako bo delo potekalo. Ker en izmed velikih problemov, če pa zdaj gremo k podjetniku, ne k delavcem, da ne bi tako zvedelo, ne, je pa to, da en način je podjetniški način razmišljanja in podjetniško struktura posla. Od določene koraka dalje pa ta struktura, samo podjetje, preraste lastnika in ustanovitelja, če se ne spreminja zraven. Od določene točke dalje ste postanete menedžeri, ste sicer še vedno podjetniki, ker ste lastniki podjetja, ne. Ampak ne morate delovati, da ste vi za vse. In veste vse, in veste, kdo nabavlja WC papir in koliko stane, in ga vi odobravate, če imate pa pod sabo recimo 50 ali pa več ljudi. Se pravi, treba je izgraditi strukturo odločanja in pa komunikacije. In to se dosti krat zgodi, sicer na začetku to ponovadi ni problema, ker tako hitro se tudi ne zrasne, ampak to je treba poštevati. In še druga stvar, ko imate enkrat tako skupino, seveda je eno je tisti del, kjer vi imate porihtano za to, da stvar deluje,
na neke vrste utirate oziroma kontrolirate svoje zaposlene, na drugi strani morate pa vi vaše zaposlene tudi nagrajevati. Verjeli ali ne, kljub temu, koliko je brezposelnih, dobre ljudi je težko dobiti, še vedno. In če ljudi, ki so dobri, ki so uspešni, ne boste primerno nagradili, pa da se ne bo razumelo narobe, ne govorim tu samo o denarju. Denar je sigurno en faktor. Drugi faktor je zadovoljstvo, je priznanje. In če tega ne zagotovite, vam enostavno ta kadar gre. Vse zgodi, vedno lahko da nekdo boljšo priložnost, ampak vedno imate v glavi, ko boste nekoč veliki in bogati podjetniki, da boste razmišljali, kaj pomeni, če nekdo, ki je bil pri vas recimo 5 let, ki je bil uspešen v svojem poslu, kaj pomeni, če gre iz firme. Zopet v obeh primerih, ko sem to gledal, je to pomenilo, pa to ni tako hudo. Tistega, ko bomo zdaj na novo vzeli, bomo vzeli enega mladega, ker je mladi, pa nima izkušnje, bomo lahko dali nižjo plačo, to smo mi še na plus. Ne? Pazite, takšno razmišljanje je zelo drago razmišljanje. Ker tisti, ki je bil 5 let pri vas, je bil dober. Dobro, če je slab delavec, pol tako hvala Bogu, da ste se ga rešili, ne? Ampak če je bil pa dober, on pozna poslovne partnerje. On pozna vaš izdelek, vašo storitev do obisti. On ima že vzpostavljeno socialno povezave z tistimi, ki odkupuje vaš izdelek. To od danes na jutri se ne da naučiti. Ali pa prevzeti, da bi rekel, ok, tu pa ima zdaj to delo. In to je treba se tudi, bom rekel, skalkulirati, kaj pa to pomeni. In tega, nažalost, si firme pri nas še vedno ne dela, ali pa zelo, zelo redko. Pač, dajte, ko boste tako dališ, da boste drugačni. Razvoj izdelka ali storitve. Razvoj izdelka ali storitve. Zdaj, tak, ne. Imamo srečo, naumimo en super izdelek, ga damo na trg in živimo srečno do konca življenja. Nažalost, življenje ni pravljica. Kar pomeni, če vaš izdelek, vaša storitev res toliko dobra in zanimiva, boste prej ko slej dobili sledilce, ki bo naredili nekaj podobnega, skoraj identičnega in prišli na trg. In če vi ne razvijate vaše zgodbe dalje, vas bojo povozili. Zato, ker bojo bolj atraktivni izdelek imeli, ker bojo dodali neke funkcionalnosti, ker bojo mogoče tudi pri ceni drugače nastopili, ker bojo imeli boljše poprodajne aktivnosti. In tudi tu se dosti krat zgodi, da podjetja in podjetniki zaspijo. Verjamte mi pa, da v podjetništvu, da bi lahko eno stvar delal v nedogled in od tega živel, ni. Spravi, vedno je treba se razvijati. Zato je ključnega pomena, da vi namenite temu razvoju, pač da, oziroma ne namenite, ampak da ste neko težo, ki bo omogočala vaš dolgoročen obstoj na trgu, oziroma obstoj vašega podjetja. Zdaj, ne na vse zadnje vas, ta del lahko rešuje tudi pri finančnih delih. Tam, ko sem prej, če se spomnite omenil, kaj se pa zgodi, če nekdo pride na trg z podobnim izdelkom, se pravi z substitutom, pa je toliko nižja cena. Če si vi pripravite in veste, ok, jaz lahko ceno znižam še za toliko, in vidite, da bi lahko v tem cenovnem razredu še vedno normalno delovanje se razvijali vredo. Če pa to ne morete, morate pa vi vašo kožo reševati na drug način. Se pravi, vi morate imeti izdelek ali komplementarni izdelek, ki bo še povečal dodano vrednost, pa ne rabite recimo v tem primeru potem znižati cene, ali pomeni naslednja stopna razvoja tega izdelka, se pravi, da on bo res prodajal izdelek za 80 enot. Ampak vi boste pa imeli pripravljen izdelek, ki bo, karikiram, naslednja generacija, ki ga boste obdržali na 100 evra, ampak bo imel zaradi tega toliko več potreb bo zadeljeval na boljši način, na lažji način. Če samo sledite razvoju recimo telefonov, ki so pa zdaj, ki jih vsi uporabljate. Kaj je bistvo? Bistvo je, da je telefon, bom rekel, čim lažje za uporabljati. Če se vi spomnite tistih prvih telefonov, pa zdaj, ko s prstom gor pa dol, levo, desno stisneš, povežeš apps tam, to levo, desno, to je bil cilj. Kater letnik rojstva cirka ste? Tako poprečem. Ajde, moški, rečte, ker to za ženske je bilo nevrudno vprašati, no? 85, no. Kdo od vas se spomni prvih mobitela? Cilj, tisto, ne. Ampak to od tistega do zdaj je 12,
Ja, pa niti 20 let ni. Ne? Jaz se še spomnim, največji Ferrari so bili, takrat je bilo pač, to je bil takrat ti podjetnika, ne, avto na leasing, pa tisti veliki kufr zraven, ne, pa je pač imel mobitel, ne. Zdaj, takrat so bili, pol so bili nekaj časa podjetniki, te grde, ne, ker so pač firme, ti se šlo še so grunt, ne, leasing avto se vrnil, ne, telefon se tudi vrnil, bilo vse na leasing, ne. Ampak, po tudi po obdobjih, so vam rekel, je tudi v percepciji ljudi podjetnik spreminjal svoj imidž, ne. Pa pač kot zanimivo spovem, ne, ker najprej so bili podjetniki sploh v prejšnjem sistemu, ne, to ste še premladi, jaz sem ga še malo doživel, ne, podjetniki, uf, to pa ne, ne, to so imeli omejitev, da si lahko imel samo 5 zaposlenih, potem so imeli SP od najmanjšega otroka do starega fotora, zato da je lahko pač prišel na tistih svojih 25 delavce, ki jih je rabo, da mu je delala, ne, in so bili podjetniki slabi, ne. Potem je prišla v Slovenijo, je bilo podjetništvo poudarjeno, ne, so bili nekaj časa podjetniki, wow, ne, nas bojo rešili, potem je prišlo do kvazi podjetnikov, kot sem rekel, teh z velikimi avti pa za mobiteli na leasing, ne, so bili spet podjetniki spet slabo zapisani. Ne. Zdaj, hvala Bogu, so to vlogo negativcev prevzeli menedžeri pa politiki, ne, tako da zdaj nekaj časa imamo podjetniki vire, tako da zdaj je čas, da postanete podjetniki. Glavni, če gremo dalje, poslovni proces in proizvodni viri. Dobro, to se predvsem pretežno vezano na tiste poslovne ideje, ki imajo za seboj neko proizvodno. Seveda morate tu, poleg tega, da optimatizirate proizvodno, gledati zelo na, bom rekel, zelo na praktične zadeve. Ne? Zdaj, če imate vi proizvodno, kjer je potrebno dostop velikih kamionov, ne? Ker pač vam nekaj dovaža in potem nekaj odvaža, ne? Kje se boste locirali? Verjetno ne, ne vem, koliko poznate Maribor na Gaju ali pa na tudi sladki vrš, če pravi sladko vrsko, ampak to so vse oddaljeni kraj. Ne? V tem takim primeru morate vi kot proizvodni vir, oziroma poslovni proces in proizvodni vire, koncentrirati na lokacijo, kjer vam omogoča najhitrejše delovanje in najmanjše stroške. Če boste vi odprli neko svetovalno firmo, kjer boste pretežno vi hodili na obiske poslovnim strankam, potem je reč vseeno, ali ste vi doma v Kungoti, ali imate poslovne prostore v coni Tezno, zaradi tega, ker boste vi tisti, ki hodite nekam. Ne. Na drugi strani, če ste vi, dobro, to niso to, so recimo en del podjetnikov, če ste vi odvetniki, ne, zakaj menite, da so vsi odvetniki ali pa večina odvetnikov skoncentrirano tu okoli? Sodišča so blizu, pa vseeno mora biti neki prestiž. Ne, ker tudi za banke, ne, ko rečejo, ja, pa kako banko se so postavili. Načeloma smo to, ne mi krivi, ampak ti, če boš prišel v neko stavbo, kjer bo zanikrna, potem pa nekdo rekel, tak zdaj mi pa pusti nekaj denarja pri meni, mislim, odpil račun, boš malo premislil, ne, zdaj pa če pa priješ, pa veš, če se solidno stavbo, vse imajo ponovadi stekleno, ne, aha, pa to pa mora biti nekaj, ne, čeprav se zavidite, kak so naše banke, ampak ok, ne. Ampak to je spet podzavestno in dejansko je tako, ne, če pravi, če boste vi imeli stranke, ki bi vam hodili, je pametno imeti ne zdaj prebogate prostore, ampak da so neki solidni, neki ugledni. Tu moram reči, da naša podjetja, sicer vojni so se te, ki so se že izselili, delajo za tujce, recimo delajo za Nokia pa Universal Studios. Ne. Oni so prišli, se prebrali iz Londona skupina 3-4 možakarov, to pač oblekce, vse tako mora biti, pogledati, kje te delajo. Kje se nahajajo, kakšni so poslovni prostori, predvsem pa kako so varovani poslovni prostori, kdo ima dostop do poslovnih prostorov, kam spravljajo papirje, ko programira in tako dalje. Pri nas je tak, da če bi kakemu velikemu narekovajih direktor rekel, da pa pač pri k nam poslovne prostore, ne? Jah, no, pa klej, boš ti raši k meni prišel. Ne? V tujini je to nekaj normalnega, da oni, ko izberejo neke poslovne partnere, se grejo na licu mesta prepričati, v kakšnem okolju delajo. Res pa je, da morate tu morate imeti neko normalno mejo, že samo zaradi stroškov, ki jih boste tu si naredili z poslovnimi prostori. Ne? Na drugi strani, če boste prebogato zgledali, ne? Bo pa tisti tudi vas začeli malo po moje pri predceni stiskati zaradi tega, ker bo rekli, gledajte se, če si lahko vse to porihto, pol ima že verjetno dovolj lufta v ceni. Hvala, tu pač treba vedno imeti nek normalen balans. Ne? Zdaj, terminski načrt. Zakaj je terminski načrt pomembno? Vi ste večinoma še študenti, ne? Koliko se jih redno uči, koliko pa dela kampanjsko?
Koliko dela kampanjska? Zved, kaj se, naredi se študenti, se se čisto spremenili. Pri nas bi bilo to eden, če ne bi roke dvignil, stavili pa vsi. No, to je dobro, mislim, to je zelo pozitivno. Glavni, kaj želim povedati za terminski načrt? V podjetništvu, če ste sam podjetnik, vas nobene preganja. Kar pomeni, morate vi sam sebe preganjati, zato da boste rekli, ok, do meseca septembra, konc septembra bom naredil to pa to, do konca oktobra naredil to pa to. Čas gre hitro, stroški nastajajo, če se ne obračate, seveda zgubljate oziroma tonete v rdeče številke. In terminski načrt je za vas, da veste, kje so vam cilji in se seveda potem tudi kljukate, ali sem to naredil. Sem naredil oziroma naredila, sem nisem. Zakaj nisem, kaj so razlogi? Ker brez tega izvodi ni. Ne vem, če vam je že kdo povedal, kaj je najboljša zaščita poslovne ideje. Pa boste zdaj poslušali, naslednje tri predavanje so vezane na zaščito intelektualne lastnine. Kaj pa mislite, da je tista najboljša zaščita? Prosim? Čim prej izvedete. Točno to. Točno to. Če je stvar zanimiva, verjamte mi, da niste edini na svetu, ki ste se tega spomnili. Pa čudi, če ste se, če bo se malo razvedlo, ne, z drugimi besedami, tudi pri ideji morate paziti, komu kaj poveste in ne poveste, ne. Če bo zanimiva, bo zelo hitro kdo prišel za vami. Zdaj pa samo za primerjavo. Recimo te fantje, ki sem jih prej omenil, te razvijajo aplikacije za se pravi, programe za mobilne aplikacije. Ne? To, kar so oni naumili, bi relativno hitro lahko kakva večja kooperacija, kot so recimo pri nas tudi z področja programiranja, src pa ne vem kateri vse so še ne, glede na kapacitete ljudi in denarja zelo hitro izpeljali. Če bi se da zvedli za to. Ne? Kaj hočem povedati? Vi ko štartate kot podjetnik, ste po navadi mali, ne, napram velikim igralcem. In morate biti zato zelo hitri, zelo pazljivi, pa mogoče sem v prvi fazi biti pametno zelo tiho. Narediti, med, pa potem štartati. Da vam ne bi pač do narediti. In seveda, zaradi tega je terminski plan zelo pomembno. Kolikor boste si pa vi dobri investitorja, ali pa boste pri banki vzeli denar, pol pa verjamte vi, da vas bojo oni za te termine zelo držali za vrat. Tako da, najboljše se res to že načrtovati. Kritična tveganja in problemi. Kaj želim tu predstaviti? Ne? Na začetku sem povedal, če se spomnite, v podjetništvu vedno obstaja tveganje. Dobra priprava, iskanje informacij, priprava poslovnega načrta, priprava tistega minimalno delujočega izdelka ali storitve, ne? Vam ta tveganja nižajo. Ampak tveganje vedno ostane. In zato se je pametno pripraviti za nekih 5-6 najbolj očitnih situacij, do katerih lahko pride, nek načrt rešitve. Prej sem omenil, kaj se zgodi, jaz prodajamo na trgu za 100 enot, pride velika konkurenca, gre na 80 enot. Če jaz v trenutku ne vem, kaj to pomeni, ali jaz lahko spustim ceno na 80, ali ne morem, na koliko lahko spustim, če ne morem spustiti cene, kaj bom naredil za to, da bo moj izdelek še vedno obstal na trgu? Da bom lahko uspešen, potem je velika verjetnost, da vas bo konkurenca povozila. Če pa vi že naprej veste, ok, ne moram spustiti na 80, lahko pa imam v zadnje že pripravljeno nadgradnjo, neke nove funkcionalnosti, neko komplementarno izdelek ali postoritev, ne? In se na ta način rešuje. In recimo z znanjem, z idejami boste najlažje konkurirali velikim igralcem ali pa ustaljenim igralcem na trgu. Zato je ključnega pomena, kako si pač te opredelite, da v tistem trenutku, ko pride do situacije, vi že odreagirate. Ker kaj se dosti krat dogaja? Dosti krat se dogaja, da podjetnik, ko pride do te situacije, je še v tistem prvem trenutku ne dojame kot nevarnost. Minje čas, ko dojame, da je to nevarnost. In je že tu zgubil čas, potem pa, če že začne razmišljati, na kak način pa jaz to sploh reševal, pa nima, recimo, ko smo rekli prej razvoj izdelka in storitve, nima neke nadgradne možnje. In če nima nekih dodatnih funkcionalnosti, pa ne mora cene znižati, kaj lahko naredi? Nič. Ali pa zelo malo. Se pravi, zato je ključnega pomena, da se vi pripravite tiste worst case scenarijo, kaj bi bilo, če bi bilo. Finančni načrt za naslednjih 5 let, seveda, pripravijo se prihodki, odhodki, pri čemer spet
dajte biti realni pri enih in pri drugih. Ker dosti krat se dogaja, da prihodki se prenapihnejo, stroški se pa dejansko upošteva manjši oziroma nižji kot so. Te stroški niso zdaj neki bav-bav, kar pomeni, da se prijete vprašati ali pa sami logično pomislite, kaj vse lahko nastane strošek, če ne druga. Si naredite primerjavo za stroškom, ki jih imate v domačem gospodinstvu. Tam predvidevam, da točno veste, kakve stroške imate in koliko so. In če boste potem to primerjalno, seveda z upoštevanje specifike, prenesli na podjetje, boste zelo blizu. Se pravi, stroški najema, stroški, obratovalni stroški za prostore, rabite pač računovodstvo, rabite telefon, internet, vstopni materiali, če jih imate, se pravi, če kaj proizvajate, stroški finansiranja, če imate kredite, se pravi, obresti tudi nekaj nanese. To je treba zelo temeljito pač samo doreči in potem realno pisovati. In pa seveda zadnja točka, pridobitev finančnih sredstev. Zdaj ponavadi je tako, ko štartamo posel, denarja ponavadi ni zdaj ravno pretek in da se bi lahko ne sekirali za to. Ne. Za kakšne možnosti imate? Ena možnost je vsekakor to, da pozovete svoje okolje, da vam da denar, se pravi prijatelji in sorodniki. Ne. To je zdaj zelo dvorezni meč, ne. Ker če gre karkoli narobe, potem ne gre samo ta denar narobe, ampak gre tudi ponavadi potem tudi privatni odnos do tistih bližnjih. Ne bojo ravno srečni, če boste zapravili njihov denar in ga ne vrni. Ne. Se pravi, to je ena možnost. Druga možnost je pridobiti, se pravi, sredstva na banki, kar je v tem trenutku zelo, zelo težko. Mi smo moram reči, recimo, mi smo z novo KBM razvili en produkt, startup kredit, ki je namenjen mladim inovativnim podjetjem, ki je namenjen zagonu teh podjetij, se pravi, govorimo o ročnosti 2 let in pa do maksimalnega zneska 50.000 evrov, pri čemer se ne zahteva varoval, oziroma, da se jamči recimo z kakšno nepremičnino. So, saj zaenkrat so bili, zanim, če bojo kaj spreminjali, glede na situacijo, so bile pač dovolj osebne menice, ki jih je bilo potrebno odpisati. Pa tudi Euribor, se pravi, obresti, ki so bile relativno nizko, glede na zdajšnje, se pravi, blizu 6-mesečni Euribor, oziroma so plus 3 odstotne točke, kar je napravim, mislim, 5,7, 6,2, to kar pogodno, kar se pojavlja. Obstaja pa še ena možnost, oziroma še 2 možnosti. Eno so, se pravi, če bil to prej dolžniški kapital, imamo potem sedaj možnosti vstopa poslovnih angelov in pa skladov tveganega kapitala v podjetje. Zdaj, koliko vam so znani termini poslovni angel pa sklad tveganega kapitala? So ali niso? Obrazložim. Glavni poslovni angeli so fizične osebe, ki po navadi so proti koncu svojega delovnega ustvarjanja, imajo neke izkušnje, ali so to podjetniki, menedžeri, imajo neke izkušnje in pa, če karikiram, malo preveč denarja. Oziroma denar, ki ga želijo nameniti investiranje v neke nove poslovne ideje, ker jim je to seveda na eni strani imajo seveda finančne cilje, na drugi strani pa jim je to kot nek hobi oziroma kot neki pač življenjski cilj. Zdaj tu zneski se zelo različno gibljajo. V Sloveniji imamo tu primere od 20 oziroma 50 tisoč evrov, pa tam do, mislim, da kot poslovni angel je vstopil, mislim, da za 500 oziroma 600 tisoč evrov najviše. In te vstopajo tudi čisto na začetku. Se pravi, ko podjetje je že zagnano, ampak vse komaj prebija na trg. Razlika do njih so skladi tveganega kapitala, ki so pa inštitucije, se pravi, to pa zdaj ne govorimo več o fizičnih osebah, so inštitucije, katerih osnovni cilj je investiranje, prepoznavanje, se pravi identificiranje in pa vstopanje v mlada, inovativna podjetja, predvsem, ki imajo zelo velik tržni potencial. Tam je pričakovana donosnost cirka 30%, ki oni pričakujejo, zato so pripravljeni vstopiti. Vedno pa gre po sistemu, da se pravi za nek denar se pridobi določen delež podjetja. Seveda vi tega denarja ne dobite takoj na račun, da bi se lahko pač fajn imeli, ampak se, zdaj pa smo zopet pri terminskem načrtu,
določijo mejniki, kaj se do takrat treba narediti in v primeru izpolnitve tega, se pravi pač tega prvega dela, če tako rečemo, se prejme določena sredstva, ki so se prej že prej dogodili. Kaj bi želel podariti? Rekel sem že, da na skrajni tven kapitala vstopajo ponavadi pri tistem drugem preskoku, se pravi ne vstopajo ob samim začetku. Bistveno pri enem in pri drugem je, da če boste kdaj v tej situaciji, to, da ne v narekovajih ne daste z deleža podjetja samo za denar. Bistvo je, da vam te osebe, v primeru poslovnih angelov oziroma pač te inštitucije kot skladi tvega kapitala, da vas suportirajo tako po z informacijami, znanjem, izkušnjami, predvsem pa to, da vam odpirajo vrata. Se pravi, v tem primeru potem je lahko win-win situacija, se pravi, da boste vi kot podjetje lahko hitro prosperirali, tisti, ki pa vas investiral, pa srečno, zato ker bo pač zaslužil za to svojo investicijo. In lep primer je, kolege, ki sem jih prej omenjal za tisti sistem za parkiranje, ki je v bolnici in v Evroparku, eden izmed poslovnih angelov zelo intenzivno že 3-4 leta, kar so razvili ta sistem, trži. Je en znan menedžer, trži seveda, veste kak je to, ne? Če jaz nekoga poznam, pa pokličem, dragi kolega, imaš čas 10 minut, imam eno dobro idejo, pridi, ti imaš garaže, jaz imam izdelek, ne, dajmo se zmeniti. Je to čist nekaj drugače, kot če prideta dva mlada fanta, veste, mi pa imamo en sistem, pa bi ga prodali. In to je tudi bistvo, da sprej izkoristite njihovo socialno mrežo, ki jo te imajo. Zdaj bi pa v zadnjem delu, bi pa, Matej, te lahko prosim, večka mene malo grla, če boš toliko. Če lahko malo sem prideš, prosim. Zdaj pa računalniko nimate zranje, pa dovolj računalniko, če se sam tako malo vsak svojem računalniku obrne, tam so še računalniki tudi na mizi, bi vam predstavili center poslovnega načrtovanja oziroma bolj konkretno orodje za načrtovanje poslovanja. Ja, Matejs predstavim. Kaj dolgo še imamo zdaj to? Ti boš tu, ne? Jaz bi tu ja. Nadzal, se pozemno spremljeno. Jaz sem ne vodil. Jaz sem imam to odvon, samo to. Aha, sem. Se lahko ti samo odvon, kaj ti ne ja, ok. Zdaj, mi smo se odločili, da bi strukturirali program na način, da vi danes se spoznate z orodjem samo toliko, da boste vedeli, da obstaja, kje ga najdete, in da se bi vi doma potem sami zinstalirali svojo verzijo na svoj računalnik in malo preprobali. In potem bomo v soboto, ko se dobimo na zadnjih seansah, ne, šli natančno skozi urodje, naredili finančne projekcije. Bi bilo fino, da vi že prej mogoče sami doma malo poklikate, ker boste videli, da boste potem lažje sledili in bomo potem tudi lažje dosegli nek rezultat. Idealno bi seveda bilo, če bi vi na šolo prišli z idejo ali pa poslanstvom, da pripravite en tak mini poslovni načrt, ne, potem bi vi v bistvu do sobote lahko že nekaj poskušali postaviti not nekaj številk in potem mi v soboto samo to še izpilili. Ne. Ampak minimalno, ne, bi bilo super, da se vsak na svoj računalnik naloži to orodje, ni pa potrebno, da v soboto nosite svoje računalnike sabo, ker jih imamo tule dovolj. Tako da lahko delata tudi dva na isti ideji, ali pa trije študente na isti ideji. Ni nujno, da vsak razvija svojo. Torej, zdaj, mogoče najprej samo k urodju, samo toliko. Ne. Urodje je v bistvu aplikacija v Microsoftu kot vsaka druga aplikacija in ko boste inštalirali urodje, ga najdete med programi v programski vrstici, ko ga zaženemo. Maže odprte, daže. Ja, se vem. Ko ga zaženemo, ne, se pojavi takšno vmesno okno, kjer lahko izbiramo ali slovenski jezik ali angleški jezik. Veliko krat se zgodi, da slovenski startupi predstavljajo poslovni načrt tujim investitorjem, ne, in takrat je boljše narediti finančne projekcije kar v angleškem jeziku. Zdaj, zakaj so mi sploh naredili urodje? Zato, ker
Zato, ker je pač večina startupov, pa večina nosilcev startupov so inženirji, ki ne vejo, kaj je amortizacija, kaj je denarni tok. Skratka, nimajo tega izrazoslovja tako izpiljene, da bi z levo roko naredili bilance. Ne? In to orodje ravno to omogoča. Jaz bom zdaj obiskal pa izbral slovensko različico, kjer bom odprl nov, prosim. Samo da pokažeš, kje se s nami dolgaš. Ja, tako je bom pokazal. Se pravi, poletna šola. Samo da, da vidimo zdaj, za kaj gre. Se pravi, je pač... Aha, jaz sem... Dobro, prej sem že ustvaril poletno šolo. Okay. Torej, zdaj to urodje vsebuje finančni del, kjer je glavni cilj, da se napolnijo bilanca denarnih tokov in pa bilanca uspeha. Zdaj vidite, so same nule, ko pa bomo mi not vnašali prodajo, direktne variabilne stroške, stroške storitev, ne, na tak način, da bomo tukaj dali dodali, pa potem dodali konkretni strošek, ne, se bodo bilance same zgenerirali. In boste videli, da v roku ene ure smo mi sposobni narediti vse bilance, ukolikor imamo ideje glede vhodnih podatkov. Ne? Vhodne podatke je pa logično, mi si jih bomo v soboto zmišljevali, oziroma bomo jih pač prek pavca ocenili. Je pa to del marketinške analize, oziroma vseh ostalih analitskih podjetnih mora narediti. Ne? In na drugi strani pa je tudi pogajeno z izkušnjami. Tisti, ki je v neki panogi zelo izkušen, pozna cene, tako na strani stroškov, kot na strani prihodkov. Tisti, ki pa je nov v panogi, pa se mora seveda tega še naučiti. Tako da to je to. Poleg tega je pa not v urodju celotni priročnik za vsebinsko pisanje poslovnega načrta, to, kar je tudi za Jure predstavljal. Celotni tekst z navodili za vsako poglavje posebej z zaključnimi vprašanji. Ne? Tako da lahko bi tudi hipotetično, kar v urodju je pisanje poslovni načrt, ga v celoti sprintali tako finančni kot vsebinski del in je zadeva zaključena. Prosim. Je bolj vprašanje? Jaz mislim, da je vprašanje. Ok, kar se tiče pa samega urodja, ki ga dobiste, torej www.poslovninacrt.org, gremo tukaj na download center, aplikacija urodje, vpišemo not podatke, uporabniško ime, se pravi najboljše vaš e-mail naslov, ime, priimek, ulico, poštno številko, državo, vaš status, se pravi, kakšen študent ste oziroma če ste že zaposleni, uporabljali boste urodje za kateri namen. Podatki organizacije, v okviru katere delujete, zdaj, če ste na fakulteti, samo napišete pač fakulteto, ulica, poštna številka, skratka, vsi ti podatki so informativne narave, ki jih v bistvu uporabljamo za našo bazo in pa potem, v bistvu, zakaj boste uporabljali urodje. Evo, to je to. Zdaj, naš poslovni model, da ne bi vas bilo strah, ne, urodje je za vas brezplačno, tako da ne boste dobili dobenega računa. Tudi sicer je urodje brezplačno, ampak ne popolnoma brezplačno, ker je v zameno za to, da mi vse uporabnike urodja obveščamo o naših dogodkih, se pravi, dvakrat do štirikrat na mesec lahko z naše strani prejmete vestila tovarne podjemov, ne, oziroma tega centra poslovnega načrtovanja o podjetniških dogodkih v Sloveniji. Mi enostavno imamo to urodje kot na nek način kot marketinško vzvodje za dosego te ciljne skupine in to je tudi v bistvu razlog, zakaj smo ga lahko dali kot brezplačno urodje za uporabo. Zdaj pa jaz predlagam, da kar greste na na računalnike, so že predinštalirane. Pa malo preklikate urodje. Zdaj mislim, že bi oni to probavali, Če so kakšna vprašanja, lahko povprašate, ampak dejansko vi samo to izpolnite, da ste pošli in dobiste na vaš e-mail naslov, dobite povezavo in pa šifro za prijavo. In prinesete k sebi dokument, ga zaženete in potem tisto šifro, ki je v mailu, enostavno stavite v maske oknce, ne, in potrdite. In s tem lahko začnete uporabljati za 365 dni orodje, pa potem spet podaljšate.
Zdaj pogledate. Ti boš vici za malo pokazal. Ja. Dejansko je tako, da imate... zdaj in pri prijavi, samo to, da še povem, in pri prijavi in potem na samem poslovnem načrtu imate opcijo slovenščina, angleščina. Se pravi, pač po želji pač si označite jezik in v tistem jeziku komunicirate tako pri prijavi, kakor potem tudi znotraj, tu vidite zgore, da vam pokažem tu slovenščina, angleščina in enostavno pač premikati iz enega jezika v drugi jezik. Zdaj, ko klikate, boste videli dva dela, sta en del je tisti finančni del, drugi del je pa vsebinski del, kjer so bolj podrobno, kot sem jaz prej predstavil, jaz sem prej predstavil glavna področja poslovnega načrta, so pa tu bolj podrobno specificirane. Tule, če boste pogledali, odpre se vam pač tale finančni del načrtovanje, tu pa imate potem kazalo poslovnega načrta, tisti, ki gledate. In tako kot je Matej rekel, pač vse posod imate kratek opis in pa vprašanja, ki vam omogočajo seveda to uporabo. So kakršnakoli vprašanja in za pred zaposlovni načrt in zdaj za to orodje. Zdaj fajn bi bilo, oziroma to je skoraj neobhodno, da pač probate si ga doma prinesti k sebi in potem do sobote izoblikujete lahko v skupinah neko poslovno idejo, zato da boste potem lahko praktično uporabljali orodje, ne se zadnje kot poglavje pred okroglo mizo v soboto je predstavitev poslovne ideje, oziroma kako učinkovito predstavim poslovno idejo, kar imam jaz. In prvi del tiste delavnice bo, da predstavim, kako to predstaviti učinkovito. Potem v tistem drugem delu je bilo pa zelo zanimivo, seveda, da z vaše strani vsak v zelo parih minutah, 3 do 5 minutah predstavi svoje poslovne ideje, pač po tistih korakih, ki jih bo predstavljal. Tako da, vse imate zdaj cel teden, da razmislite in pa si pač določite neko poslovno idejo. Zdaj pač, če bo kdo doma delo, da boste vedeli, recimo, če pri tem finančnem delu, ko imate prodaja, sicer imate že prej pokazal, pač enostavno daste dodaj in potem imate pač ime. Ne vem, lahko to označite produkt 1 ali to pač kakšen produkt bo in potem seveda določate tudi, kakšen tip, se pravi, govorimo o izdelku, govorimo o storitvi in pa kateri je pač znesek DDV-a, oziroma odstotek DDV-a, ki ga imate. Potem enostavno pač napišem produkt 1. Je izdelek, pa 20% DDV imaš. Ne? In potem pač enostavno našate, kakšna je prodajna cena. Tudi zgore, ko imate označeno, to pomeni, da to prvo leto in pa 12 mesecev. Enostavno se pač vnese, če imate prodajno ceno, po toliko, po toliko in kakšno količino boste. Tu imate tudi rok plačila, kaj je to mišljeno, to je predvsem pomembno za finančni tok. Prej, ko sem razlagal o finančnem delu poslovanja oziroma poslovnega načrta, ena stvar, ki nisem povdaril, bom sedaj tukaj, je ta, da veliko krat se zgodi, da imajo podjetja po bilancah, pozitivno, imajo plus, ampak imajo zaradi dolžnikov, ki jih ne morejo izterjati, seveda negativni finančni tok. Kaj pomeni negativni finančni tok? Enostavno isto, kot da bi kot fizična oseba ostali brez evra v denarnici, oziroma pač denarne note. Ne glede na to, da vam je recimo lahko nekdo dolžen ne vem koliko denarja, če vi nimate tega pri sebi, oziroma ga nimate v posesti, seveda si ne morete kupovati stvari.
Kaj to pomeni pri firmi? Pri firmi enostavno to pomeni, da ne more poplačevati svojih dolgov in tu je država, saj Slovenija, zelo hitra, se pravi naša davkarija, da temu primerno seveda potem tudi zablokira podjetje oziroma s tem gre podjetje v stečaj. Tako da, ko boste preverjali boniteto svojih potencialnih kupcev, ne, je treba ugotavljati ne samo finančni izid, ampak tudi pač kako likvidno je samo podjetje. To je pač možno na različne načine, tu moram reči, da so zdaj kar nekaj base, ki so zelo ažurne in ki dejansko dnevno posodabljajo, recimo en podatek, ki je ključni, recimo o blokadi transakcijskih računov. Če enostavno pač, če podjetje ima blokirano transakcijski račun, oziroma račune, to enostavno pomeni, da svojih dolžnosti, oziroma svojih, pardon, obveznosti, finančnih obveznosti, ki jih ima do svojih poslovnih partnerov, ne izpolnjuje. Kaj pomeni, da je velika verjetnost, da tudi do vas ne bo. Tako da, povem pa seveda potem nadaljevanje, čeprav to bo Matej v soboto bolj, da se nam jaz prej spuščal, potem pač koliko stroško je vezano na kos, na en produkt. Veliko krat, kaj se dogaja, je, da pri načrtovanju, finančnem načrtovanju podjetniki na začetku spregledajo, bom rekel, tako meni imamo skupne stroške. In samo štejo, da pač izdelek me stane tok in tok. Izdelek ni samo tiste neposredni stroški, ki so vezani na izdelek, samo tudi stroški razvoja, predhodnega, nadaljnega razvoja, stroški, ki so vezani na poslovanje celega podjetja in je vseda tu pametno, mislim, potrebno najti nek relevanten ključ, kako razdeliti te stroške na neko daljše časovno obdobje oziroma največje število kosov oziroma produktov ali pa storitev. Veliko krat me vprašajo, ko pridejo, kako pa naj začnem, kako naj izračunam, kako naj postavim bilanco, ne, oziroma prihod in odhodke. Ne. Dejansko imate dve smeri, ki so to možne. Ne. Ena smer je, da vi pač glede na konkurenco, glede na obstoječo, kar je na trgu, kaj se ponuja, ugotovite, po koliko bi lahko izdelek prodajali. Potem iz tega izhajate, kakšne stroške imate na izdelek. Laže se na začetku, oziroma se jih več poslužuje, pa to, da nastavno ugotovijo, koliko njih proizvod, seveda zapoštevanje vseh teh skupnih stroškov, stane. Z drugim besedem, vi dobite številko, znesek, ki ga bi mogli zaslužiti ali kumulativno, se pravi, recimo na nivoju meseca, ali seveda vezano na določeno število izdelkov, ki jih prodaste. In če vi ugotovite, da so te stroške enostavno previsoki, glede na, se pravi, na končni znesek, oziroma končno ceno izdelka v primerjavi za konkurenco, potem pač ta računica se ne izide, potem pač treba drugače pristopiti k celi zgodbi. Še kakšno vprašanje? Je zdaj že prehladno ali gredo? Zdaj jaz pač predlagam, če so tudi lahko individualno, tisti, ki imate kakšno vprašanje pri računalniku, pač pokličite, pridem do vas. Drugač pa, sicer da smo malo pauzo malo hitreje, ampak pač povedite, če so kakšna vprašanja. Mislim, fair je že, da se pač nekje označi, da je pač bilo, da je bil poslovno načrt pripravljen s strani z pomočjo orodja tovarnih podjetij. To se kako pri zelo veselje. Da bi pa kakšne koli druge obveznosti v smislu imeli, da pa imamo zdaj mi plačilo, tako da na te povedal, da ne, ali kako ne daš še do kakšen delež v podjetju, tega pa še ne nekaj da bomo ustavljeno. Smo pa zelo veselje, če se pač opravljeno. Navede, da je to orodje, ki